pozdrav z moje strani. Skratka, če na kratko predstavim to knjigo Norost v čistem umu. Kaj pomeni čisti um, je že Agata povedala. Čisti um je aluzija na eno temeljni del moderne filozofije, kritika čistega uma od Kanta. Kaj ima zdaj Norost v čistem umu, je pa seveda drug problem, mogoče ga najlažje tako upeljem, da upeljem tudi avtorico te knjige, to je pa Monique David-Menard, ki ima neko dvojno profesionalno usmerjenost, je filozofina in je psihoanalitičarka. In kot takšna je bila posebej pozorna na nekaj, kar je sicer znano, ampak ponovat se ob tem niso ustavila, namreč da je Kanta še prednje postal Kant, se pravi ta mislec razsvetljenstva, čistega racionalnega razmišljanja, ga je mučil problem miselnih blodnjev, problem norosti, če malo skrajšam, in sicer zelo resno mučil. Naprimer, tako je šel analizirati knjigo in cel opus tega duhovica Swedenborga in to, kar je njega zanimalo, kaj loči te miselne, kako je možno takšne miselne blodne ločiti od filozofije. Kako je možno utemeliti, da je filozofija ne sodi ravno tako v register nekih miselnih blodn, pač neki kar nakladaš in to je to. In v bistvu se je v svoji, Monique pokaže, kako temeljno je to vprašanje vplivalo na njegovo zrelo delo tudi, se pravi na to kritiko čistega uma. In jaz bi mogoče tako zaključil, da to, kar je Kant potem, ko je nekih 15-20 let resno razmišljal o tem, kaj je to, kar loči, kar je značilnost čistega uma, je prišel do nekega sklepa, ki bi ga lahko tako povzeli. Zares čist je samo tisti um, ki je ravno prav nor. Toliko v tem pa knjige.